Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice in kot ste zagotovo slišali, bo tudi Maribor stopil na seznam mest, kjer je hitrost v samem mestnem središču omejena na vsega 30 km, kar naj bi imelo številne pozitivne učinke, tako na varnost, kot gledano seveda tudi iz aspekta ekologije. In z mano je iz občinskega urada za promet gospod Verbič, ki je seveda pri tem projektu tudi zraven. Gospod Verbič, zdaj stojiva tukaj ob Mariborskem mestnem parku, lepo zdrav. Lepo zdrav, tak mi rekel, glede, zadnji čas je, da se mi pridružimo tem evropskim trendom, da postanemo čisto mesto, mesto prijazno kolesarjem in prijazno pešcem. In to bo ta omejitev 30 na uro rešila? Zagotovo, ne bo zdaj v popolnosti rešila, bo pa zelo pomagala, ne? In kje bodo zdaj te ulice, kjer bo hitrost omejena? Ja, glede, tam, če pogledate po Ribniški dol, ko se pripereš, tam se začne, tu bo vstopna, pa pol seveda tudi vstopna točka, pol pa po vseh teh ulicah, tu po Krekovi, tam do polovice. To bo vse 30 metrov. To bo cona 30, ja. Kaj je, kaj je, zapirate tu? Ne, se pravi, čujem, reporter Milan, ne intervju. Z avtom, da grem vun kavo, spet ga kopali. Ne, nič ne, samo kažem, gospodu, tu iz radija je, kje bo ta cona 30. A, to je pametno. So na 30, ne? Ja, omejitev 30. Ja, to za čisto mesto smo prav, ne? Čisto mesto pa ja, varno za pešce in kolesarje. Ja, sveda, ja. Dan samo kaj sem šel, sta me dva kolesara skoraj bila. S 50 na uro, to tih ne bodo ven mero, ne, ko se po gospodski pa se posod vozijo. Zdaj se nekaj dol vlačo iz mamice pa otroka, dobro, da je imela neki blindiran vozek. To pa te nobene ja gleda od vas, kaj čisto mesto. Ja, ja ta teden sem videl tri tamiče, ko so kulm pa derbe pripravili. V centru mesta, kaj miš, kak si narod kuri, odhod si ti? Z Marsa, ali kaj? Kaj miš, kak si kurijo, tukaj nima narana, na kaj si kurijo? Na kaj? Na luft? Na kulm pa na derbe! In kaj ti pomaga 30 na uro, če tak se ne snažuješ, kaj te vse skup dol zaprli, te pa treba... Kođaka, pa kužno znamenje, no 2 euro park, pa gotovo. Sve će ti kdo prijedno obisk, ne, nijemo mesta, tam tak ni nič. Tam je 30, crknulo vse, adio, vse zdravo. 2 euro park imam vse. Treba vse euro park se riti, tih par slika imamo v muzeju. To vse lepo, no dat, tak se tam prazni lokali, pa da tam vse. Ne prezveze, zaprimo dol. Dobro, da malo pretiravate, vidim. Kdo pretirava? Vi pretiravate, spet ste začeli. En ga je pušil tak, zdaj ste pa vi začeli kaditi na to teh 30, pa to jaz nisem za dirkanje. Samo kao vzaj mesto, dol zaprli, ali kaj? Zdaj pa se že javljajo Kamnica, Brestanica, 30 na uro. Se že javljajo. A tudi? Ja, sveda, zaradi ene vidre, ko je bilo, jaz sem vidre pri Mariborskem dobu, kaj še vidre, nisem videl, pa hodim tam mimo, pa je bila ena povožena. A Kobler je v zaliv, ne? Ne vem, pri elektrarni ti pravi Mariborski otok, kaj ti si tudi Kitajc. Je bila ena vidre, zdaj bo tudi do Brestanice 30, pa bomo vseljnice rekli, čujte, tak bom tak 30, pa oni fali, čujte, elektrarno, ali pa še dva dni do drago, rada rabo. Veš kaj ti hodim, vsi 30. Zabiramo vse dol, brez veze. Avte prodajemo, hojimo peš, naš se moti, v centru mesta. Nič, glej, naj gre vsak v šolo, naj si tako toto, imaš danes prvo pomoč, imaš za 18 euro, imaš ono za 68, ko se že lahko malo operiraš, to naj si vsak kupi, ker je širja, sem se usmoti. Veš, kaj ti hoče imaš brez veze, kaj je živcov? Ne, ker nas moti, ker hitro voze, pa si sami pomagamo. Čuj, France je ruknulo, da glej, ni problema. Jaz imam XL prvo pomoč, hop, odprta operacija, vodo za grej, najme rukavice. Ker imamo 30, ne morem me voziti. Ja, samo to je res problem za interventna vozila, recimo, ne? No, ampak se v centru se tak ne dogajajo, take stvari, ne? Ne, pet hruška, zalimo to, tak v centru, tak brzo, tako sami stari, veš, kaj ti hočem, več pa drve kurijo. Ne, pa crka vse skupa, dio, pa se rešimo. Pa 30 na uro, avte prodamo, ne? Zdaj niste prav razumeli. Ja, ne, jaz dobro razumem. Jaz dobro razumem. To, kaj crkava, še vi dokrajčete. Da bo jaz zasmrdjelo vse skup. Da več za avto neš mogo iti mesto, pa nič. No, zdaj, ko jaz tek poslušam, gospod Verbič, moram reči, da je to pobuda s kar nekaj luknjami, na katere je opozoril, zdaj občan ravno, ne? E, glede, luknemo zakrpali, vse zdaj, ko se opočasi vozilo, ne, to en avto damo, to ni problem za lit, ne? Aha, vredo, dobro, razumem. Do nas ješ, ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.